Dr. Darko Anžel se je rodil 11. decembra leta 1963 v Ljubljani. Diplomiral je na pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, magistriral je leta 1995 na fakulteti za družbene vede in na isti fakulteti leta 1999 tudi doktoriral. Vse svoje življenje živi v Apaški dolini in tako tudi ob reki Muri. Od leta 2008 je direktor Pomurskega razvojnega inštituta v Murski Soboti, ki je bil ustanovljen z nalogo, da tekoče obvešča zainteresirano javnost o poteku projekta energetske izrabe reke Mure. Inštitut ima sedež v Murski Soboti na Slovenski cesti 43. Pomurski akademik dr. Darko Anžel je eden izmed naših članov, ker je živi in dela v Pomurje. Zavoljo toga je toliko bolje prisoten tudi v naši pokrajini in toliko bolje je tudi aktiven v Pomurski akademiji. In tudi kje. Njegovo znanstveno raziskovalno področje se navezuje na varnostne vede. In zavoljo toga tudi, z veseljem cikdar pričakujemo njegova predavanja, zato ker se tičejo vsakoga od nas neposredno in tudi v vsakdanju življenje. Drugo področje njegovega dela pa je seveda profesionalno, je direktor Pomurskega razvojnega inštituta, ki javnosti posreduje informacije o potencialnih možnostih gradnje hidroelektrarn na Muri. Na podlagi uredbe vlade Republike Slovenije o podelitvi koncesije za energetsko izrabo reke Mure ter odločbe o določitvi koncesionarja so Dravske elektrarne Maribor pričele izvajati program priprav za projekt hidroelektrarn na Muri. Cilj programa je bil na podlagi relevantnih vidikov, pogojev in trendov okolja in prostora določiti možen obseg energetske izrabe reke Mure na območju koncesije, ki predstavlja podlago za nadaljevanje postopkov umestitve energetskih objektov v skladu z veljavno zakonodajo. Za potrebe različnih faz postopkov so bile izdelane strokovne podlage različnih področij okolja, narave in družbe, ter na podlagi teh podlog izvedena presoja vplivov na trajnost celotnega območja podeljene koncesije. Za celotno področje koncesije so bile izdelane tehnične rešitve hidroelektrarn v več variantah. Izdelana je idejna rešitva hidroelektrarne Hrastje Mota na notranji Muri ter pričetek postopka usklajevanja z državnim prostorskim načrtom. Pripravljena so tudi izhodišča za nadaljne idejne rešitve na mejni Muri na območju Ceršaka in Gornje Radgone. Pomurski akademik dr. Darko Anžel v svojem predavanju predstavi možnosti umeščanja potencialnih hidroelektrarn na reki Muri. Pritom se dotekne seveda vseh tistih nevarnosti, vplivov na okolje, pa seveda predstavi tudi pozitivne učinke. Pri vsakši stvari je namreč tak, ka trebej balansirati med nekim, kaj je dobro in seveda ceno, ker za to trebej plačati. Zavoljo toga, ker dobimo informacijo z prve roke, smo toliko bolje seveda tudi k zanimanjem čakali njegovo predavanje in na pomen, glede na to, kaj Mura za vse nas bistveno več, kot samo kanal, po katerem teče voda, je njegovo predavanje tudi bilo uvrščeno v plenum, kjer smo napravili en takši pregled dela aktivnosti pomurskih akademkin in akademikov. Ko razmišljamo o energetski prihodnosti, vidimo, da smo prišli do razpotja. Priča smo podnebnim spremembam, naša družba pa je odvisna od nafte in drugih fosilnih goriv. Nesporno je, da so obnovljivi viri energije ključnega pomena za trajnostno prihodnost sveta. Nizkooglična družba prihodnosti temelji na visokem deležu obnovljivih virov energije pri oskrbi z energijo, kar je pomembno za obvladovanje podnebnih sprememb in za povečanje zanesljivosti ter konkurenčnosti oskrbe z energijo. Za doseganje visokega deleža obnovljivih virov energije je potrebno dvoje: dolgoročno zmanjšati porabo energije ali vsaj upočasniti rast porabe energije in hkrati povečati proizvodnjo energije iz obnovljivih virov. Vojdo, hvala za besedo. Lepo pozdravljen tudi v mojem imenu. Temo vidimo analizo umeščanja, ki nekako po našem skupnem poznavanju vrtno traja že kar nekaj let. Ne na zadnje decembra 2005 je že bila sprejeta uredba vlade o podelitvi koncesije Dravskim elektrarnam Maribor in od takrat nekako se tudi zbirajo podatki, opravljajo študije, se razmišlja o možni umeščenosti
elektrarn v prosto, seveda od tega območja, ko mora pride v Slovenijo po Šentilju in tam dol do Vržeja. Zakaj je potrebno razmišljati o tej tematiki? Na prvem mestu bi seveda omenil podnebne spremembe. Zadnjo leto, zadnja desetletja so spremembe takšne, da verjetno več ni nobenega, ki bi pretirano dvomil, da se na tem področju nekaj dogaja, narava se spreminja. Potem je pa tudi pomembno razmišljati o gospodarski odvisnosti držav, ki kupujemo nafto in seveda države, ki jo predajo tudi pridno bogatijo. In zato razmišljati o obnovljivih virih energije mislim, da je smiselno in da je na tej temi tudi neka prihodnost. Seveda ne smemo pozabiti na trende ali pa razmislek o tem, da se sama proizvodnja energije zmanjša, to je bolj učinkovita raba, ampak kljub temu nekako ocenjujem sam osebno in pa tudi mnogi, da bo potrebno razmišljati o dodatnih virih energije. Obnovljivi viri energije v Evropski uniji nekako se lahko pohvalimo. Evropska unija je na tem področju naredila veliko, razvoj je opazen, velik, vendar to poprečje seveda ne pomeni, da smo vsi enaki. Posamezne države v Evropski uniji so storile na tem področju bistveno več, druge manj. Žal se Slovenija znajde v tisti skupini držav, ki je na tem področju naredila premalo. Energetska izraba reke Mure je seveda teoretično možna, uredba je bila izdana in pa Dravske elektrarne so pričele z posameznim programom spremljanja zbiranja podatkov. Za potrebe različnih faz tega postopka se seveda zadeva razdelila tako, da se nekako spremlja vplive na okolje, na naravo, na družbo in vsakega tega zornega kota se seveda potem tudi pogleda, kakšni bi bili pozitivni in pa negativni učinki. Osnovni prostor ob Muri je seveda voda, ki je nujna za življenje teh habitatov, tako tistih, ki živijo v vodi, ki potrebujejo. Izraba za zajezitev bi v vsakem primeru in trenutku zagotovila večji obseg vode. To pomeni, da bi tako podtalnico lahko nekako prilagodili, dvignili na ustrezni nivo, kako tudi površinske vode bi bilo več, kot je danes. Seveda, to je ena izmed možnosti. Ob morebitni zgradnji elektrarn pa bo potrebno izvajati aktivne ukrepe seveda za varstvo okolja narave, ker prav gotovo bo potrebno z nadomestnimi ukrepi pa popraviti tisto, kar se pri vsake elektrarni, pri vsakem umeščanju v prostor tudi praktično spremeni oziroma, če smo odkriti, tudi poslabša. Umeščanje v prostor je zahtevna zadeva, potrebno je spoštovati številne predpise, ne tukaj omenim samo vodno direktivo in pa tudi Naturo 2000. Zahteva v bistvu posebno pozornost in pa varstvo narave, kaj mislim, da je pomembno, potrebno in da se ohranja vse v tem nivoju, če ne morda s kakšnimi ukrepi tudi izboljša. Zdaj, z vidika energetske izrabe se zadeva nekoliko bolj jasna. Mura ima dobre hidrološke pogoje in energetsko je praktično izrabljena v celotnem zgornjem toku, ki je seveda pač žal v sosednje republike Avstriji. Zadnja hidroelektrarna je tukaj pri Spielfeldu v Avstriji in je zgrajena tik pred tem odsekom meje med Slovenijo in Avstrijo, s tem, da bi tukaj rad poudaril, da gre za elektrarne, ki so pretočnega tipa, od Gradca dol jih je 6. Seveda ob vsem nekako podobnih topografskih, geografskih in geoloških prilikah, kot praktično stopajo tudi pri nas, tako da na nek način lahko razmišljamo, da če je bilo možno zadevo na nek sonaravni način umestiti v Avstriji, da bi to bilo možno tudi v Sloveniji. Pomeni zgradne elektrarne na Muri se vidijo v tem, da bi energetska izraba reke Mure pozitivno vplivala tudi na gospodarsko sliko, predvsem seveda odkrito povedano tistih občin, ki bi ležale ob taki elektrarni oziroma kjer bi ti vplivi bili. Temu v prid govorijo tudi izsledki izvedene študije trajnostnega razvoja za širše območje ob reki Muri v okviru posebne študije so identificirani tudi nekateri pozitivni učinki, ki morda navedem. Vključenost lokalnega gospodarstva v času izgradnje, potem v času obratovanja, prihodki lokalnih skupnosti, tukaj seveda lahko podajamo koncesijske dajatve in možne še ostale prihodke. Zdaj, kakšen je program izgradnje ali pa aktivnosti, vidimo v bistvu tukaj zadaj. Gre za to, da se upošteva vse danosti in da se nekako ob realnih podatkih zadeva tudi dovolj precizno načrtuje.
Zaključna cena študije trajnostnega razvoja kaže, da bi morebitna hidroenergetska izraba reke Mure lahko ugodno vplivala na trajnostni razvoj Pomurja, vendar le v primeru, da se sočasno izvedejo v študiji opredeljeni ukrepi, ki so namenjeni omilitvi teh negativnih učinkov, ki prav gotovo so in se z njimi moramo seznaniti in jih upoštevati. Za kakšne so možne opcije razvoja, če čisto na kratko povzamem razmisle, ki so v tem, da na tem začetnem zahodnem območju, ko Mura pride k nam, seveda se ta že obstoječa manjša elektrarna v Ceršaku na nek način posodobi, glede to, da je že starejša, morda zgradi skupaj z Avstrijci nova. Drugi razmisleki in pa proučevanje gredo v smeri tega širšega območja Gorne Radgone, kjer že zaradi poplavne varnosti in ostalih zadev se mora razmišljati o posameznih ukrepih in pa seveda ne nazadnje v tej notranji Muri, ko je pa na slovenskem območju pa ta odsek od izliva Kučnice v Muro vse tja do mostu avtoceste. Zaključki naloge podajo usmeritve, ki bi povečale možnost izvedbe posega brez bistvenih uničujočih posledic za naravo. Naloga mora ugotoviti na vprašanje, ali obstaja možnost za izgradnjo hidroelektrarne kljub velikim prekomernim vplivom na okolje in pa podana so izhodišča za omilitvene ukrepe, s čime bi bila gradnja mogoča pod pogojem, da se znotraj območja Nature seveda najde tudi ustrezni nadomestni habitati. Da malo preskočim, kaj se tiče obveščanja javnosti, je zavedanje investitorja Dravske elektrarne Maribor takšno, da brez nekako seznanitve, informiranja in pa sodelovanja z lokalnim prebivalstvom, pa naj bo to preko lokalnih skupnosti, nevladnih organizacij, zainteresirane javnosti, seveda takega velikega objekta ne moreš umestiti v prostor, lahko narediš več težav kot rešitev. Ne nazadnje je bil tudi ustanovljen ta Pomorski razvojni inštitut, katerega predstavnik sem jaz danes tukaj in na nek način informiram zainteresirano javnost, kako bi naj to potekalo. Zaključka je zadeva sledeča. Kljub temu, da se že nekaj let pogovarjamo o umeščanju hidroelektran v prostor, smo praktično vsi mnenja, da gre za izredno zahteven proces. Tukaj ne smemo hiteti, tukaj je glavna naloga, da do podrobnosti raziščemo vse pozitivne in negativne učinke morebitnega umeščanja v prostor, da skupaj sprejmemo odločitev. Ne nazadnje investitor je samo ali pa za investitorje, to samo eden izmed projektov, ki se seveda lahko izpeljejo ali ne, ne to pa, da so obnovljivi viri verjetno bolj prijazni kot kakšen drugi, o katerem v Sloveniji tudi razmišljamo, je to ena izmed realnih možnosti. Zadeva seveda prihaja v dovolj formalno fazo, to pomeni, začenja se postopek priprav za sprejem državnega prostorskega načrta in zbrane so že bile smernice tistih, ki to morajo dati, tako da mislim, da prihajamo do tiste točke ali pa bomo prišli do tiste točke, ko se bomo bolj konkretno pogovarjali, ali gremo naprej, ali se na tem projektu tudi ustavimo. To bi bilo za uvod. Evropska unija je še vedno ena vodilnih svetovnih regij glede obstoječega deleža obnovljivih virov energije v svoji energetski mešanici in je, za zdaj, vodilna tudi glede ambicioznih ciljev za njegovo povečanje v prihodnosti. Ta vloga je tudi posledica političnih odločitev, ki so povečanje deleža obnovljivih virov energije umestile kot enega od stebrov evropske energetske politike, katere poglavitni cilj je povečanje energetske varnosti, zagotavljanje trajnostnega razvoja in boj proti klimatskim spremembam ter povečanje konkurenčnosti. Na podobnih področjih raziskujejo o pomurskem akademiku dr. Darku Anželju še naslednji člani PAZU. Pomurska akademkinja dr. Karmen Rjavec, pomurska akademkinja dr. Manja Klemenčič in pomurski akademik dr. Stanislav Raščan.